Pljuča planeta. Gost je še nekaj tisoč let nazaj poračal tudi Griča Goričkega. Pred 8000 leti se je tukaj naselil človek. Izkrčil gost bukve, hrasta in belega gabra, pričel s pašo v domačenih živali ter s tem oblikoval pašnike in travnike. Na ugodna tla je umestil njive, na prisojna pobočja zasadil trto in ob hišah sadno drevje. Ugodno podnebje in kisla tla z ravno dovolj humusa so omogočila pridelavo hrane za družino in krmo za živali. Nastala je kulturna krajina v mozaičnem prepletu kmetijskih kultur z naravnimi življenjskimi prostori. Prosto živeče rastlinske in živalske vrste so se prilagodile sobivanju s človekom, zato lahko za Goričko upravičeno trdimo, da je to prostor, kjer si narava in človek podajata roko. Travniki so življenjska okolja, ki jih uravnavata naravna dinamika, živimi bitji in človek svojo rabo. Raznovrstnost in številčnost rastlinskih in živalskih vrst sta odvisni predvsem od intenzitete človekove rabe. Ko je ta majhna, so travniki z vidika varstva narave najbolj pestri z množico raznolikih rastlin in živali. Na shranili revnih pobočji Goričkega uspevajo suhi travniki s preprogami dišeče materine dušice. V dolinah potokov ponekod še najdemo prave vlažne travnike. Na ravninskih predelih uspevajo opisani zmerno rabljeni travniki. Ko na njih raste rdeča cvetoča zdravilna strašnica, so ti izjemnega pomena za obstanek dveh redkih in v evropskem prostoru ogroženih vrst metuljev – strašničnega in temnega mravliščarja. Teh je v Sloveniji največ prav na Goričkem, skupaj z Narodnim parkom Rašek pa verjetno kar največ v Evropi. Mnoge vrste teh suhih in mokrotnih travnikov so na robu izginotja, zato so na seznamu evropsko pomembnih življenjskih okolij, ki smo jih dolžni ohranjati in varovati za prihodnje rodove. Z izginjanjem travnikov in velikih žuželk, prekomerne uporabe pesticidov ter zmanjševanjem primernih mest za gnezdenje se je število večine travniških ptic v zadnjih 20 letih zmanjšalo za več kot polovico. Z nameščanjem gnezdilnic, živalim prilagojeno košnjo travnikov in ekološkimi raziskavami se naravovarstveniki trudijo izboljšati življenjske pogoje zanje.
Opuščanje govedoreje in s tem tudi košnja travnikov je eden izmed glavnih vzrokov izginjanja travnikov. V naših rastnih razmerah namreč teh malo preraste grmovje in drevje, v zadnjem času pa se soočamo tudi z zaraščanjem s tujerodnimi invazivnimi vrstami. Te imajo negativen vpliv na biotsko pestrost, hkrati pa lahko povzročajo ekonomsko škodo. Preživetje redkih vrst bo tako omogočila le raba travnikov na naravni, prijaznejši način. Pred koso se bodo živali varno umaknile, ko bomo kosili od roba do roba travnika ali od sredine navzven. Rotacijska kosilnica pomori največ živali, zato bolje uporabljati strižno kosilnico. Manjši del travnika naj ostane kakšno leto nepokošen in negnojen kot zatočišče za rastline in živali. Seno s travnikov spravimo v senenih balah in jih odpeljemo. Razmislimo tudi o tem, da bi del travnika spremenili v pašnik drobnice ali goveda. V zadnjem času se ponujajo drugi načini uporabe travne biomase. Marsikateri kmetovalec in vrtičkar jo že predeluje v kakovosten kompost in z njim bogati tla vrtov ali njiv. Travniške rastline so pomembne za poletno pašo opraševalcev, ki nam spomladi oprašujejo sadno drevje in vrtnine. Dobrote, kot so mleko, maslo, sir ter čaj iz travniških zelišč, z veseljem ponudimo našim najdražjim. In najpomembnejše, vrstno bogati travniki so nosilci raznovrstnosti živih bitij, ki zagotavlja nemoteno in celovito delovanje ekosistema, katerega del smo tudi ljudje.